Danes v Pomurskem dnevniku začelo se je predčasno glasovanje. Festival nakupov in zabave. Horvat ni odstopil. Med košnjo našla vrečko z ročno bombo. Vreme jutri delno jasno. Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Pred nedeljskimi evropskimi volitvami se začenja predčasno glasovanje, več v nadaljevanju. Volivci lahko glas oddajo od danes do četrtka na enem izmed 59 volišč, odprtih večinoma na sedežih okrajnih volilnih komisij. V bistvu so postopki enaki, kot so pri vseh ostalih volitvah. Predčasne volitve so se začele danes, na običajnih mestih, se pravi v Murski Soboti je to, koliko vem, v skupščinski dvorani. In od 7. do 7. traja in to traja 3 dni, s tem pa, da moraš imeti s sabo osebni dokument in tako zvano to poziv, ki je občinska volilna komisija, mislim, ki je Republiška volilna komisija poslala vsem volivcem. Ena od oblik, s katero lahko volivke in volivci oddajo svoj glas, je tudi glasovanje po pošti. To, mislim, glasovanje po pošti so se mogli tak, mislim, so roke že potekli, so vsak se je mogel prijaviti, oziroma dati prijav na komisijo in so pač dobijo potem glasovnice in pošle v roku, tako da mora priti v bistvu, če, mislim, da to isto kot pri normalnih volitvah, da do ponedeljka, se pravi do 27. bi moralo priti to na komisijo lokalno tu. V sredo pa se bo iztekel rok, do katerega se volivci lahko prijavijo še za nekatere posebne oblike glasovanja. To velja za volivce, ki bi v nedeljo želeli glas oddati zunaj kraja stalnega prebivališča na tako imenovanih voliščih Omnia. Za volivce, ki bi želeli glasovati na domu, ter volivce, ki stalno živijo v tujini, pa bi v nedeljo želeli glasovati v Sloveniji. Volilne komisije v nedeljo čaka zahtevno delo. Bo malo težje kot običajno, ker to so, niso večinske volitve, so pač ti preferenčni glasovi, se pač bo treba ugotavljati, katera lista in koliko preferenčnih glasov je. Volivci bodo za 8 poslanskih sedežev v Evropskem parlamentu lahko izbrali med 103 kandidati z 14 kandidatnih list. Glasuje se tako, da volilec obkroži zaporedno številko liste kandidatov, za katero glasuje. Če želi dati posameznemu kandidatu z liste preferenčni glas, pa obkroži zaporedno številko pred imenom in priimkom kandidata. Katerim kandidatom je uspelo prepričati volivce, bo znano v nedeljo pozno zvečer, ko bodo znani prvi delni neuradni izidi volitev. Na izide bo treba počakati vse do 23. ure, ko se bodo zaprla še zadnja volišča v Evropski uniji. Minuli vikend je v Betici City Murska Sobota minil v znamenju festivala nakupov in zabave. V okviru tradicionalnega pomladnega festivala nakupov in zabave se je odvijal pester program za vse generacije. V petek seveda in soboto najbolj pomembno ugodni nakupi, popusti, akcije, znižanja, promocije, degustacije. No, poleg tega smo v petek popoldan potem pripravili otroško predstavo za naše najmlajše, se pravi, pozdrav pa se predstavi. V BTC City Murska Sobota se je v soboto nadaljevalo pestro celodnevno dogajanje. Ob 8. zjutraj takoj popusti in akcije, no potem avtohiša Meško se je predstavila svojimi vozili, z recejem umrabljenih vozil, Nika Zorjana se je prišla obiskati, no v popoldan potem ob 17. uri pa nastop Mance Špik iza Kapalme in seveda vrhunec, zaključek nagradne igre, kjer smo še vedno v nekak v duhu 65-letnice BTC Cityja podelili tudi temu primerne denarne nagrade, se pravi prva 650 evrov v obliki delnih bonov in potem seveda še 14 ostalih vrednostnih nagrad. No, zvečer po 20. uri pa after party v Chili Bar. Pri žrebanju nagrad sta torej pomagala glasbena gosta Manca Špik in Izak Palma. Vendar pa to ni konec. V BTC City Murska Sobota bo pestro tudi ta konec tedna. Nadaljujemo potem z našim tradicionalnim spet maratonom BT Cycling, kjer smo pripravili družinsko progo 15 km, potem 25, eno tako srednjo in 46 km, tisto malo najdaljšo. In kot vsako leto seveda spominska majica, hrana in pijača. Sicer pa je v soboškem BTC-ju pestro skozi vse leto, ne samo v času festivala nakupov in zabave. Promocije in dogodki, razno razni, tradicionalni, oziroma že kar nekaj tudi priložnost, se pravi, najmogoče omenim BTC Campus, ki se pri nas odvija za že kar nekaj let,
z skupinami, ki jih potem izberemo skupaj z našo ekipo, seveda tudi odlično sodelujemo, podpiramo te projekte in tako, da ali jih vključimo potem v neki naš festival, ki ga imamo, ali pa neki dogodek, ali pa potem tudi posamezno prepustimo možnost predstavitve, neke uveljavitve teh projektov. Vsako leto imamo 2-3, se pravi, ki so posledica tega BTC kampusa, poleg Beticiklna, poleg festivalnih kupov in zabave, Dnevi medu. BTC City Murska Sobota je nakupovalno središče za vse generacije. Tako, seveda, to je tudi naš cilj in namen vseh teh dogodkov, ki jih prirejamo, se pravi nekaj dogodkov absolutno za najmlajše, potem v ti festivali, ki jih imamo, ali pa ostali dogodki, tudi za družine in pa seveda razstave, podpiramo kulturo in tako naprej, se pravi, probamo neki najširši spekter vseh teh dogodkov potem razporediti med naše obiskovalce. Torej, dogajanje v BTC City Murska Sobota se nadaljuje to soboto s tradicionalnim Beticiklinom. Poslanec Madžarske narodne skupnosti Ferenc Horvat je po seji sveta Pomurske Madžarske samoupravne narodne skupnosti v Lendavi v izjavi za medije povedal, da ni odstopil z mesta predsednika skupnosti. Po njegovem mnenju zakon, na katerega se sklicuje Komisija za preprečevanje korupcije, glede nezdružljivosti funkcij za poslance ne velja. Poglejmo izjavo. Stališče KPK o nezdružljivosti funkcij poslanca Državnega zbora Republike Slovenije in dejavnosti zastopanja druge osebe javnega prava tja Pomurske Madžarske samoupravne narodne skupnosti temelji na arbitrarni uporabi določil zakona o integriteti in preprečevanju korupcije. Predmetni zakon namreč skladno z načelom subsidiarne uporabe ne velja za poslance Državnega zbora Republike Slovenije, saj nezdružljivost poslanske funkcije ureja specialni zakon, tja zakon o poslancih, ki prepovedi opravljanja funkcije poslanca za zastopanje pravne osebe javnega prava ne predvideva. Gre za uveljavljeno stališče pravnih strokovnjakov in tudi sodne prakse. O navedenem se je primeroma izrekel tudi Inštitut za ustavno pravo ter Upravno sodišče Republike Slovenije. Zaradi navedenega poziva KPK ne bom sledil in bom za uveljavitev svojih pravic pri tem uporabil vsa razpoložljiva pravna sredstva. Do konca postopka v zvezi s tem izjav ne bom dajal. Policisti so bili strani občanke Ljutomera obveščeni o nenavadni najdbi. Ta je med košnjo trave naletela na vrečko z ročno bombo in naboji. Policisti policijske postaje Ljutomer so bili strani občanke obveščeni, da je na območju Ljutomera našla vrečko z granato in naboji. Zbiranjem obvestil na kraju je bilo ugotovljeno, da je bila med košnjo trave pod smreko v Grmičevju ob lokalni cesti najdena manjša PVC vrečka z neznano vsebino. Na kraj sta prišla bombna tehnika iz generalne policijske uprave za policijske specialnosti, ki sta vsebino pregledala in ugotovila, da se v originalni varnostni PVC embalaži nahaja ročna bomba M75. Na dnu vrečke pa je bilo še 15 nabojev kalibra 7,62 mm. Bombna tehnika sta ročno bombo zavarovala za nadaljno preiskavo in jo prevzela v hrambo. Policisti policijske postaje Ljutomer nadaljujejo z zbiranjem obvestil v zvezi kaznivega dejanja nedovoljena proizvodnja in promet orožja ali eksploziva. Na spletnem portalu sobotainfo.com poročajo, da se vzgojitelj otrok ni dotikal na sporen način. Več na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri bo sprva zmerno do pretežno oblačno, predvsem na zahodu bodo zjutraj manjše krajevne padavine. Kakšno vreme nas čaka v naslednjih dneh pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli delno jasen dan s temperaturami okrog 17 stopinj Celzija. Opoldne ste v krajinskem parku Goričko namerili 16 stopinj, v Radencih, Murski Soboti in Lendavi pa stopinjo več. Jutri bo sprva zmerno do pretežno oblačno, predvsem na zahodu bodo zjutraj manjše krajevne padavine.
Čez dan bodo vmes tudi sončna obdobja. Popoldne bodo nastale krajevne plohe ali nevihte. Ponekod bo pihal zahodni do severozahodni veter. Najnižje jutranje temperature v vzhodni Sloveniji se bodo v Murski Soboti in Mariboru gibale okrog 12, čez dan pa bodo termometri pokazali 22 stopinj Celzija. Četrtek in petek bo več sončnega vremena, a v popoldanskem času bo še nastalo nekaj krajevnih ploh in neviht. Temperature v naših krajih se bodo dopoldan gibale med 8 in 11, dnevne pa med 22 in 24 stopinj Celzija. Toliko smo vam pripravili za danes. Z nami bodite tudi jutri, ko bo z vami Smiljan Kuhar. Nasvidenje.